Danes ste tukaj tekali na malo bolj nenavaden način, pa če nam predstavite, kakšen tek v bistvu je to? V bistvu to je tek v nasprotno smer, se pravi rigverc. Ta tek se je uveljavil tu nekje v 80-ih letih. Uporabljajo ga ti vrhunski športniki, poklicni od boksarjev do bejzbolistov, za izboljšanje njihovih tehnik po treningu. Ima tudi te blagodejne v bistvu učinke, uporabljajo ga zdravstvene namene za izboljšanje hrbtenice. Je primeren tudi za sklepe, sklepi se ti krepijo, stegenske mišice, kardiovaskularni sistem se izboljšuje, večje izgorevanje energije, celo gibanje, tudi ravnotežje, tako da v bistvu ima svoje učinke, no. Torej, zdaj vi bi ustanovili novo disciplino, kaj da bi se tole tekmovalo, kakšna je vaša ideja, odkje ste mogoče dobili idejo za to? Glejte, tak je v bistvu, jaz bi ta tek rad promoviral, smo tudi po pogovoru z našim prvakom v gorskih tekih, Igorjem Šalamunom, smo videla tu nek smisel v tem in bomo prijavili na kak slovenski pokal gorskega teka, to, da bom jaz to pač predstavil, da bo mogoče kak interes prišel nasprotno iz teh smeri in da bomo lahko pol začeli to razvijati. Kako konkretno se boste mogoče lotili tega projekta? Boste za kakšen tek organizirali ali? Ja, v bistvu bom zdaj naslednji izziv bo od vrha Pohorja do ciljne arene preteči v najboljšem času, kar se da, vzvratno. Tako da to bo zdaj, za naprej pa bomo videli.